sklepu današnjega romanja se zahvaljujem vsem, ki ste prišli in je skazali spoštovanje našim pobitim sorojakom ter njihovim družinam. Predsedniku Republike Slovenije, gospodu Borutu Pahorju, predsedniku vlade Republike Slovenije, gospodu Janezu Janši, ministrom, poslancem državnega zbora, predstavnikom političnih strank in javne uprave, ter gardi slovenske vojske in članom policijskega orkestra. Zahvaljujem se predsedniku Nove slovenske zaveze, dr. Matiju Grinu, za današnji nagovor. Današnjo slovesnost so s petjem polepšali člani moškega pevskega zbora Prijatelji iz Šentvida pri Stični pod vodstvom gospoda Roberta Markoviča. Posebno zahvalo izrekam solistu, gospodu Marku Sufinku. Hvala policiji in gasilcem za skrb za red. Hvala domačemu kočevskemu župniku, gospodu Štihu in sodelavcem za pripravo bogoslužnega prostora in sodelovanje pri maši ter Jožetu Pirmanu za ozvočenje in osvetlitev. Bog, narod, domovina so bili v srcu slovenske narodne vojske, ki je doživela mučeniško smrt in izprosila zgodovinski trenutek nastanka države pred 30 leti. V čast njim in v čast naše države skupaj ustanimo in ponosno zapojmo Moja domovina. Yeah, yeah, yeah.